V punci ali indijska smokva je v primorju domačen kaktus, ki lahko brez težav preživi zimo tudi na prostem. Zraste do 3 metre visoko. Rastlino sestavljajo eliptični deli. Na pomlad ta rastlina cveti z belimi, rumenimi in rdečimi cvetovi. Cvetovi so dvodomni. Njena domovina je Mehika, odkudar so jo prenesli morjeplovci v naše kraje pred dobrim stoletjem. Kot poveže ime njenega roda kaktusov, ima v svojih delih izrastke ostre iglice. Na tak način se opuncija ščiti pred živalmi, kateri bi drugače z veseljem pojedle njeno sočno zeleno vsebino. To bi bilo seveda zelo mikavno na sončnih legah, kjer primankuje vode in sveže rastlinske hrane. Jeseni opuncija rodi temno rdeče plodove, ki jih ponekod predelujejo marmelado. Nekateri plodovom opuncije pripisujejo kar nekaj zdravilnih učinkov. Rod opuncije je zelo obsežen, saj ima več kot 200 vrst. Razmnožuje se zelo enostavno s potaknjenci, tako da odrežemo vrhnji del enega od eliptičnih delov in ga rahlo zagrebemo zemljo. Poleg okrasa vrta nam lahko služi tudi kot naravna zaščitna ograja, saj se jo bodo vsiljive ovce in koze izogibale.